roke sva se držala kot dvoje malih otrok. Kaj počneš? Tako se nisva zmenila. Štefi. Ivan, zdaj si moj. Du bist kein Mensch, Ivan. Du bist noch nicht einmal ein Kerl. Wenn ich dir den Finger steche, käme kein Blut heraus, sondern ein Reim. Tiste voyeurizem, to ni bilo samo umevno takrat, ne, ko je take stvari pisal. Cankar je imel najprej ljubezensko razmerje Štefkino materjo, potem pa je Štefka vzbudila njegovo ljubezensko pozornost. Pa naj ga pokaže, kdo izmed klerikalcev, če ga ima. Tudi v politiki si ostal samo umetnik, na pol otrok in na pol pijanec. Kmetom bom odbral sploh vse davke. Postal je fan terrible ljubljanske družbe tudi. Ja, ne vem, če bi bila prijatelja, ker je bil baje ogrozen človek. Angleži bi rekli, da je bil misfit. Cankar, sumljivo ime. 21 knjig sem napisal, pa si ne morem privoščiti s podobne obleke. Da se ti ne zdi že prenovno toliko pit. Ne bodno si vina, slab je, preobratit ćemo ga. Gre za obrambo pred Cankarjem, za poskus, da bi neutraliziral njegovo literarno moč. Po svoje je bil Cankar prerok. Jaz sem optimist, vse kar me je. Hrepenenje, ki ni sentimentalno, ampak je ena taka čista odprtost, brezobjektna. Jacinta mora biti ta njen ples. Ne sme biti preveč pobožen, ker bi se sicer ljudje ne pohviševali.